Sem Šantil Mitja, poveljnik prostovoljnega gasilskega društva Postojna. Sem pa tudi zaposlen v našem društvu že skoraj 20 let. No. Tako da nekaj korakov imam že narejenih tudi po tej poti. Ma v prvi vrsti verjetno najbolj preprosto, da se ne komplicira, da se uživi v svoje delo, ko se odloči za njega in da res uživa v temu, ker če ne uživa, pol gasilec skoraj ne uspe oziroma ni tako dober, kakor bi mogel biti. In preprost ali pa kar po domače kmečki fant in to je najboljši po moje za gasilca. Ja, moja karjera se je začela v družini, se pravi, oče moj je bil tudi skoraj celo delovno dobo poklicen gasilc. Takrat seveda kot 5-6-letnik, 7-letnik sem se navdušil normalno tudi za to uniformo. Primo me je za roko, pelil me v gasilski dom in mi je zlezla ta, bom rekel, ta poklic ali pa to prostovoljstvo pod kožo in evo, še danes sem tukaj, kakor sem že prej rekel, 20 let, dobrih 20 let prostovoljstva in mi ni niti minute žal, da sem se odločil za to vrsto dejavnosti v življenju. Sigurno ne. Se pravi, tukaj imamo razliko med prostovoljnim in pa poklicnim delom v gasilstvu. Poklicno se razlikuje, pride včasih kakšne muhe, da se človek odloči tudi za kakšen drug poklic oziroma da ga žene kakšno drugo delo tudi. Prostovoljne pa niti sekunde, ne. Se pravi, kukor ti tu zleže pod kožo, si enostavno prostovoljci in ne vem, ali pa je zelo malo razlogov kakšnih takih ali pa drugačnih, da bi se odločili ljudje, da bi zapustili te vrste prostovoljnih, se pravi prostovoljnega dela v društvu. Ja, jaz nekako rad ločem, bom rekel, dobro in slabo gasilsko akcijo. Normalno, pri srcu so mi tiste boljše in jih tudi rad izpostavim. Moram pa reči, da mi tudi slabe ostanejo kar v spominu. No. Sploh, če recimo omenimo prometno nesrečo, da imamo udeležene kakšne svoje znance ali pa celo družinske člane, tisto mi ostane kar v spominu. Imel sem v preteklosti tudi tak primer, sicer ga skušam pozabiti, ampak kar nekako mi ne gre iz glave. Bi pa morda raje izpostavil neko boljšo. Tukaj v stari vasi blizu nas je en starejši kuža, ga je imela ena nona v lasti, je podal v en vodnjak. Normalno nas je cela panična klicala na pomoč, smo šli pomagati, intervencija je zelo nezahtevna, ampak ko smo tega kužita prinesli iz tistega vodnjaka ven, je bila, ne vem, srečna po moje do nebes in nazaj ta nona. No, tako da je to mi res ostalo, je že tudi kar nekaj let nazaj. Ampak tu je ena taka lepa intervencija. Ma, moram reči, enkrat je bilo res, no, en primer je tudi, ko ga bom kasneje navedel. Moram pa reči, da ko zazvoni, ko gremo v tisto akcijo, požene adrenalin po žilah in zelo redko, kdaj sploh pomislimo na, bom rekel, na to zvrst straha. Ne. Mogoče en primer iz mojega življenjskega dela. Vožnja na sam kraj intervencije, hitrosti pridejo ponavadi velike, vozila so obtežena, so težka in nenadno nam je en voznik. Najprej nam je dal prednost, kasneje nam je pa tudi oduzel in tu je bila velika hitrost. Jaz sem bil takrat za volanom, ustrašil sem se, zavil sem sunkovito v prosto stran in išlo se je res, bom rekel, po vsej sreči naši. V vozilu smo bili trije, bo nek mladi fantje, ko nas je še karjera oziroma imamo še cele družine pred sabo in tako naprej. Ja, takrat sem bil tisto sekundo, mogoče niti me ni bilo strah, ampak potem sem pomislil, kaj vse bi lahko bilo, pa me je kar spremljalo in sem način same vožnje in pa reakcije v takih primerih kar spremenil na boljše. Ja, zdaj v Sloveniji poznamo prostovoljne gasilce in pa poklicne gasilce. Zdaj, če pride recimo neka oseba in se prijavi na razpis za poklicnega gasilca in da mu je tu neka služba, ko mu ni pri srcu oziroma ko nima tiste humanosti v sebi, je sigurno lahko težava. Ne? Se pravi, on hodi v službo in
ni, bom rekel, po domače human. Medtem ko prostovoljni gasilci pa imajo to kvaliteto, pridejo prostovoljno, ali jih to nekdo privleče, ali jih starš pripelje, ali jih pripelje, bom rekel, tista družba, ki je mogoče že vključena v to dejavnost. In če ti tu ta stvar zraste pri srcu, je sigurno prednost, si bolj kvaliteten kot tista, ko hodi samo v službo, pa bom rekel, po domače poplača. Ja, moram reči, da bi lahko kar pritrdil v tem vprašanju. No. Tudi mi delamo razne preventivne akcije, konc koncu smo odprti vsak dan, tako da tisti, ko želi kakšen nasvet dobiti, komot pride in z veseljem pomagamo. Je pa res, tam novim gasilsko-reševalnim centrom so se tudi kvalitete med sami zaposlenimi in pa prostovoljci povečale in tudi s tem je sigurno občina Postojna pripomogla velik korak, pa ne samo za gasilstvo, tudi nujna medicinska pomoč konc koncu in druge službe, ko so v tem centru, sigurno je pripomoglo, da smo dvigali kvaliteto same varnosti občine. Ja, se intervencije v Postojni je recimo tam do 200, nekje se giblje številka. Razno, mislim, veliko drugega dela imamo. Sami moramo tudi nekaj malega denarja oziroma na tretjino denarja sami zaslužiti na trgu, servisiramo gasilne aparate, prevažamo vodo, zraven imamo poligon slovenske vojske, Poček, ga vsi poznamo. Po zakonu je tako napisano, da moramo zraven biti skoraj pri vsaki aktivnosti, tako da nam tudi to nekaj časa vzame. In pa seveda usposabljati se moramo, imamo tudi 14 vozil, 15 vozil, treba je vzdrževati, treba je čistiti in dela ne zmanjka. No.